človek. Ali te vznemirja to učeno govorjenje, dragi moj? Ali se ne počutiš dobro? Negotovo, otroški smehljaj se je prikazal na njegovem obrazu. Zavrtel je v roki kozarec in odgovoril je claje in v zadregi. Ne, hvala. Godi se mi še dosti dobro, a kljub temu zdi se mi, da me glava boli. Čutim se neumnega. Obšlo me je sočutje in hotel sem ga potolažiti s kako ljubeznivo besedo. Toda ni mi prišlo nič pripravnega na jezik. Kdo vraga mi je vdahnil nesrečno misel, da sem ga vzel s seboj v to čudno družbo? Očitno je, da se dolgočasi do smrti. In to je jako razumljivo. Njegove oči so nemirne in gledajo nekako prestrašeno. Z rokami ne ve, kaj bi počel. Devle jih na mizo, sklepa na prsih, polaga jih na kolena, skratka, vidi se, da nikakor ni na svoje mesto. Vse naokoli sami genialni ljudje, ustajajoči talent, ponosni duhovi. Iz večine obrazov ne sije duhovitost, a to je dan danes vseeno. Poznam jih mnogo, ki izgledajo naravnost bedasto in ki so kljub temu se dokopali do nekake slave. To sem opomnil samo mimogrede. Največ in najglasneje je govoril dolg, suh človek s koščenimi rokami, bledim obrazom in izbuljenimi meglenimi očmi. Poudarjal je vsako besedo krepko in natančno. Videlo se je, da je ponosen na svojo pravilno slovenščino. Toda časih se mu je zataknilo in iskal je izrazu. Čudovito. Nekateri ljudje vam vijo prekrasne periode, ki vam božajo ušesa kakor pomladni zefir in vi poslušate. Ničesar. Najmanjše misli ne izkopljete iz teh srebrnih period. Glasovi se izgubljajo v daljavi in zdi se vam, da ste sanjali, da sploh niče govoril ni in vaše srce objame tiha žalost. Navduševal se je za narodno dušo in imenoval se je nacionalista. Nacionalizem v umetnosti in znanstvu, to bodi vaša parola. Kar ni vzklilo naravnost iz narodove duše, to ni naše. Do tega nimamo nikake pravice. Tu je umetnost, to je prijateljev frak. Pretesna nam je ali preširoka. Če nimamo svoje, rajši nobene. Narod, ki ne živi svojega življenja, ni vreden, da eksistira. Ugovarjal mu je slabo oblečen študent z jako dolgim, nekoliko na stran zavitim nosom in rdečimi zaspanimi očmi. Delal je ukorne kretnje, ter se zibal neprestano na svojem stolu, ki je škripal v enakomernem taktu. Ali živi svoje življenje, ali tuje, to je postranska stvar. Glavno je, da sploh živi. Ako nima narod toliko moči, da bi rodil iz sebe, kar se je razvilo drugod tekom dolgih stoletij, tedaj naj jemlje duševno bogatstvo, kjer se mu ponuja. Zakaj drugače? Lahko pride v nevarnost, da zaostane in ovira napredek. Narod pa, ki ovira vse obči napredek, ni vreden, da eksistira. Razvijal je svoje nazore še dalje. A kakor se je zdelo, zapletu se je nekoliko nerazumljive pojme. Prisegal je na zastavo materializma, v umetnosti pa je bil angažiran realist. Poleg njega je sedel debel človek, ki je izgovoril samo zdaj pa zdaj polovico stavka. Predno je dospel do pike, zamahnil je z roko, stresel z glavo ter umolknil. Njegov potni obraz se je svetil v temnordečih žarkih in oči so mežikale, kakor bi se jim bleščalo. Povedali so mi,
da je ta človek simbolist in da sanja o eterični filozofiji Matre Venkovi. Narod, kakšen pojem je to? Narod, glavno, to je duša, vesoljna duša, napredek. Kakšen pojem je to? Napredek, kar eksistira, to je individuum, to sem jaz. Drugega ne poznam. Jaz poslušam tajne glasove svoje duše. En sam pojav te duše je vreden več, kakor ta naš narod. Narod. Če ostane ta skupina ljudi v materialnih okovih, če hrepeni po samih smotrih, tedaj ni vreden ta narod, da eksistira. Tedaj sploh ne eksistira, ne. Zadnji stavek mu je prišel na jezik tako nepričakovano, da je zakašljal, ter se ozrl začuden okrog sebe. V kavarni je postalo zadušno. Oblaki tobakovega dima so plavali nad nami. Obrazi so rdeli. Oči so bile motne in brezbarvne. Moj prijatelj je sedel na svojem mestu tiho in nepremično, kakor prikovan. Zinju ni ves čas niti besedice. V polnoči sem ga stresel za rame, da se je prestrašen zganjal. Damjan, domov. Mrzel nočni zrak nam je zapihal lica, ko sva stopila na cesto. Kako ti ugaja ta družba, prijatelj Damjan? Pomislil je nekoliko in zakašljal. Vrtelo se mi je v glavi. Ti ljudje vedo grozno veliko. Damjan, ti jim nisi dal pravega imena. To niso ljudje. Ti si človek. Dobra duša, imenitno srce in drugega nič. A glej, tam ni bilo niti enega človeka. Par simbolistov, par realistov, par idealistov in tako dalje. Človeka nobene. To so samo še suhe rubrike, napisani program. Prijatelj, ugibli se takih družb. Varuj se, da se jih ne privadiš. Izsesajo ti duš, da sam ne boš vedel kdaj. Na cesti je bilo temno in tiho. Iz megle so se bleščala visoka okna kavarne.